nami na projekt Evropa šola, ki ga je ministrstvo za zunanje zadeve nekako objavilo. Možnost je bilo obisk različnih veleposlaništev, ampak pač nam so določili nemško veleposlanico. Tema je varstvo okolja in na to temo smo dijake predčasno dobro pripravljali, tako da so bili izbrani boljši dijaki danes prisotni na tem predavanju. Pripravili smo dijake, ki so v nemščini vodili potek okrogle mize. Povabili smo lokalno skupnost in pa predstavnico steklarne, tako da smo nekako se skupaj povezali v neko celoto. V jeziku, v nemščini in angleščini smo na temo okolja kar nekaj spregovorili. Prav tako je sodelovala profesorica biologije, ki je v tretjem letniku prav poudarila tudi na to temo. Razredov smo predstavnike povabili, v bistvu nekako smo sami ali so na svojo željo sodelovali ali smo jih pa določili glede na nekako boljše znanje jezika. Imajo pa nalogo zdaj predstaviti tudi ostali razredov. Potekala bodo še v razredu nekako neke vrste povzetek tega dogodka. Zagotovo bo pa tudi pri ostalih predmetih, pri biologiji, pri naravoslovju, vso leto, glede na to, da je v Parizu ta konferenca pomembna, se še govorilo na to temo.